Že odprta, ampak slišim, da že zvoni, a veš, to je kar prijetno, namreč iz režije slišimo telefončke, te še nekaj vprašam. Ker je tole najna zadnja daja v letu 2010, ne bom spraševal o božičnem večeru, ampak o silvestrskem večeru, kje ga boš pa preživela, se morda tudi kje vidiva? Glede na to, da sem izrazito nepredvidljiva in morda prihajam, tudi praznovat, silvestrovat v te kraje oziroma v bližino. Upam, da pravi ljudje tega ne vidijo. Mečko nas vana ga Iva, če imamo telefonček, bom pa res prav lepo nekoga pozdravil na telefonski liniji televizijske hiše ETV. Dobro večer, voščim. Lepo pozdravljeni, gospod Boštjan. Tole je ena dobro razpoložena gospa. A je vam ime mogoče Ana? Ja, tako je. Kaj sem vedel, vidiš, Ana? Ana, kako sta? Ja, odlično, kaj ne vidite, ja, da so odlično? Ja, super, ne smo. Se nadamo. Ana, mi dva nocoj obljubljava tudi kar nekaj presenečen. Mislim, da bo nekaj za grlo, za poplakniti, pa tudi za pojest. Če ste pa ki blizu, pa mogoče se celo vidimo po koncu oddaje. Kaj pravite, Ana? Ja, se pa čez blizu.